Najbolj me to groza pri prejemu te nagrade govor. Najšibkejša točka, ne, zato sem si naredila en švingl, ceglc in sicer najprej velika hvala za to čast. Zdaj ta govor ne bo nič kaj posebno modrega, ne, ker že zanj ne nastopala pred enimi gimnazici, pa so rekli, da nisem nič pametnega povedala. Zato sem raje tako se osredotočila na to, kaj je Celje meni dalo. Po mojem mogoče celo več, ko jaz njemu. No, najprej se spomnim, da je bil Celje mesto strokovnjakov v bolnici, se rodila, pa še pol so mi tokrat rešovali razne situacije. Potem, ko sem bila majhna, je bilo to mesto športa, če se spomnite, Kladivar je bil odprt za vsak strokovnjakov, entuzijastov, ne, ker življenje v Celju se vedno odvija na podlagi dela enih entuzijastov. Zmeri mora en žrtvovati ves svoj čas in voljo, da se kaj premakne. Recimo, ko tist gre, ne, zdaj Celje ni več mesto atletike, ne, to gre hiter bolj v pozabo. Ne. Pol je bilo mesto nogometa, mesto rokometa, drsališče, če se spomnite, je bilo napolnjeno. Bazen je bil tako, kot Monakoznica ali pa Monako, tam so se vsi kopali. Spod je bil Merks odprt z najboljšim sladoledom, zun se je igrali karte. Tako da, to so tudi lepi spomini. Potem se spomnim enih dobrih slaščičarnic, sem še pol po Facebooku iskala recept za čokoladno rolco in sem ga tudi dobila, to se je dobil samo pri nama. Pisala mi je pa hčerka tega slaščičarja, ki je delal v Minionu in je zalagal tudi ostale slaščičarne. Tako da tiste je bilo zelo in v osnovni šoli, pa v gimnaziji. V času študija so mi bile pa všeč tele cankarjanske gostilne z vrtovi, kjer je so rastli kostanji, pa neka eksotična drevesa in tam smo lahko debatirali, celo kadil smo lahko. To je zdaj malo zamrl, ne, zdaj smo si pofini. Potem so bili klubi, ne, če se spomnite, Kljub, pa Barfly, pa Zamorc, ki je bil zbirališče vseh študentov, umetnikov in me še zdaj žal, da ga ni. Je pa v redu, da so občina, da je podprla umetniško četrt, ne, kjer še obstaja kafič Tanko v Čiri, ne, kjer, za katerega je moj mož, ne, ali bolj Zupančič, ki prav, da mu zdaj raste cena. Za njega je napisal, da je to košček romantike v mestu. Ne, zdaj, ko prijem jaz turisti, Celje, zdaj nikoli ne vem, kjera gostilna dela, ker enkrat so sprejeli take zakone, da nisi nikjer hrane dobil. Ne? Tako da, za jutr me hoče mož pelati na eno fino kosilo, pa zdaj ne vemo, kaj je še odprt. Pa kaj ni več. Ne? No, šla sma pa v soboto trkle čez muzejski trg, ne, kjer kopljajo te freske, pa sem razmišljala, ne, v Baslu, recimo, so en keltski ajmrček odkrili, so zaprli cel križišče in
vsod plakati tizga Ajmoča. Če bi dal na ograjo slike te freske, ne? Ker če pomes enega turista, vodna, bo rekel, pa kaj tle, on je vodo, vodno. Da se ukvarjam malo s telesom dalje, pa tudi dobro podlago, ker gimnazija Kaljuhova je bila en čas med najboljšimi v Sloveniji, prav tako je bil gledališče, je bila v en čas za najbolj avantgardno gledališče, imeli smo tega slovenskega filma, ki so nam ga bolj spenzdali opera, no, imeli smo tudi take boeme v celi, recimo, če se spomnite Šarlaha slikarja, ki se je posod pojavljal, pa recimo Bori, ki je hodil v spalni srajci. Potem nas je razveseljeval s poznavanjem zgodovine Cvirn, ki je žal umrl. Potem kultura se je tudi zelo s tem likovnim salonom se je začelo razvoj celjske te umetniške scene. Zelo sem bila vesela, da se je naredil musical ta Veronika Jeseniška, smisla, da bo to ena taka stalnica, kakor je recimo Jesus Christ v Londonu ali pa mačke na Broadwayu, ne bo je pa tako hit šlo mim, da ni smela časa niti se lahko priti, tako sem pa vraje gledala in je bilo super. No, kaj še? Malo sem tako kracala. No, zgodovina, če me kak turist praša, na kaj sem najbolj ponosna, je to zgodovina mesta Celja s temi celjskimi grofi, rimskim obdobjem, keltskim. Ne, je zelo lepo, da so naredili malo, da vidimo te ostanke, da niso takoj nazaj zakopani. In velik se zvezde, rada imam tega levorožna, starejšega Ignacija pa Janka, ki so zapisali vso zgodovino Celja, tako da se to dozve. In te celjski grofje so tako zanimivi, da bi bilo fino ena nadaljevanka od teh grofje, da bi bilo super, boljš kot te turške. Moj prijatelj Pinki, ne, še živ bi to posnel, ampak ga je že film Ta čreva na plot, ki bo vodil Celju spravo na rob bankrota. Ja, zdaj, v Celju smo vsi, ki ga imamo radi, imamo prijatelje, se imamo fajn in da končam z mislijo mojega sina, ko je bil star 5 let, pa njegovega prijatelja, ko smo z morja se prepeljali v Celje in sta rekla, vsak tele ima svoje vesele, mi imamo pa Celje.